Med 8 razvojnih regij kohezijske regije Vzhodna Slovenija sodita tudi Posavje in Jugovzhodna Slovenija. Gospodarski minister je zadovoljen, da so skozi dogovore za razvoj regij v minulem obdobju na vzhodu na nek način odobrili 59 projektov v vrednosti 77 milijonov. Od tega je skoraj 60 evropskega denarja. Tukaj govorim o gospodarskih projektih. Vseh projektov, ki zaobjemajo regionalni razvoj, pa je v vzhodni Sloveniji v vrednosti 328 milijonov in večina bo, je prepričan, počrpana do konca tega meseca. Današnja ustanovna seja je 10 mesecev prepozna, pa meni direktor Novomeškega razvojnega centra Franci Bratkovič. Moram reči, da tukaj regionalne razvojne agencije kot tiste, ki pripravljamo te razvojne dokumente na razvojnih regijah, da ta del suportiramo dobro, da pa odzivnost države je pa pač slaba. Od novega predsednika zato župani in drugi člani razvojnega sveta pričakujejo, da bo trši pogajalec z državo. Pol imamo pa druge regije, ki pa so hitrejše, bolj uspešne pri isti zakonodaji, pri istem DNK-ju, torej da se, ne, teda ne bomo se zgovarjali na druge, skušali bomo svoje domače naloge narediti v čim boljši meri. Jaz upam seveda, da bomo tu občine bile dovolj močne in da bomo seveda uspeli vnesti noter projekte, predvsem projekte, ki bojo prinesli dodatno novo vrednost in pa zmanjšanje razlik med razvitimi in pa manj razvitimi. Molan pa upa tudi na večji posluh za obmejne občine, prav tako metliški župan Darko Zevnik. Želimo si, da lahko dokončamo komunalno infrastrukturo, vodovode, predvsem pa cestno povezavo in upam, da bo svet kohezijske regije res sogovornik državi pri teh postopkih, ne da bomo na koncu samo potrebovali nekaj, kar nam je bilo vnaprej pripravljeno. Evropska sredstva so nepogrešljiv vir sofinanciranja tudi za občine z manjšim proračunom. Moram biti pa nekako zadovoljen že zdaj v tej fazi, da smo končno prišli do te poplavne varnosti, zaščite poplavne varnosti, ki se projekt že praktično dela, usklajuje. Minister je glede sredstev, ki bodo v prihodnjem obdobju na voljo za obe regiji, optimističen. Iz Evropskega sklada za regionalni razvoj na razpolago 1,5 milijarde, iz Evropskega socialnega sklada pa nekaj manj kot 500 milijonov evrov. Seveda to ne bo vse za regionalni razvoj. V veliki meri pa.